Zdaj pa se nam v studiu pridružuje naš obalni korespondent, gospod Marko Žerjal, ki se je za našo oddajo poglobil v rezultate ameriških volitev, seveda strokovno in nepristransko, kot je tudi prav. Dobrodošli, gospod Žerjal. Gospod Godler, živim. Kako komentirate ponovno izvolitev bivšega predsednika Donalda Trumpa? Ja, to bi rad povedal. Zmagali smo! Trump! Ne, mi smo rekli, da imamo Slovenko v Beli hiši, ne da smo zmagali. Ne, gospod Godler, zmagali smo. Pustite Slovenko, ja. Mi imamo Trumpa v Beli hiši, prav imamo. Zmagali smo komiki, tukaj imamo 4 leta garantirane vsebine od zdaj naprej. A, okay. Moje delo sploh več ni muka, ne rabim več pisati stvari, ampak samo čaka, da on nekaj blekne in to povzeti. Prej sem nekaj rabil razmišljati, kaj bom govoril o zunanji politiki ali kaj. Zdaj samo počakam, da se nekaj zgodi in to je to. Moja karijera je na avtopilotu. A, okay. Čeprav čak, mogoče to vaš pogled na zadevo, ampak ogromno komiko je po svetu, ki je bilo proti Trumpu. Ne? Zdaj, jaz dvomim, da se tudi oni zdaj veselijo njegove zmage, tako kot vi. Gospod Godler, ja. Mogoče so javno proti Trumpu, ampak za zaprtimi vrati zdaj vsi nazdravljajo s pejim, garantiram. To je zmaga za vse komike širom sveta, res. Trump nima večjih oboževalcev od nas komikov. V bistvu, če bi se hotel zavarovati zdaj, ja. Kar bi mogel narediti, je odpustiti tajno službo in najeti nas, da ga čuva. No? Okay. Noben atentat se več ne zgodi, noben ne pride s puško v 5 km radijusa od Trumpa, da smo mi tle okolje. Dobro. Ker, če se kaj njemu zgodi, ja. Tajna služba izgubi predsednika, okay. Ampak mi zgubimo vsebino. Preko mojega trupla. Dobro. Razumem, ne? Razumem, zakaj je bila komiki navdušeni nad njegovim ponovnim predsedništvom, ampak kaj pa pričakuje lahko od tega ostali Slovenci? Bo tudi za njih kakšna svetla točka v Trumpovi zmagi, poleg tega, da imamo Slovenko v Beli hiši? Ja, poleg tega je še, ne vem, Bitcoin je šel gor, to je kar taka dobra stvar. Te. Ne moram verjeti, da dobro vpliva name, pa sploh še ni prestop v praga Bele hiše. Fant res nas darjem. Ampak to, ko ste vi... Vi ste omenili, da imamo spet prvo damo, to je tudi nekaj dobrega. Spet je Slovenka prva dama. Ja. Čeprav mogoče ni doma, ampak gledajte še vedno. To je nekaj, kar smo res čakali, ker slovenske prve dame nismo imeli že od Pahorja. Ja, ti mislite zaradi njegove žene Tanje? Ja, zaradi Tanje. To sem mislil, definitivno, ja. No, pa se to ne bila edina možnost, da prijemo do prve dame. Kaj pa če, recimo, premije Golob oženil svojo zbranko Tino? Gospod Godler, prosim, po mojo bi jo prej Musarjeva. No. Hvala, gospod Žerjal, za to izčrpno poročanje in pa čestitke za nastop v oddaji Riba, raca, rak. Ne? En aplavz, to je bil. Prav ne vem, če mi je čist všeč, da se poleg moje oddaje zdaj pojavljate še kar nekih drugih oddaje. Prosim, če lahko s tem nehate v prihodnje, ampak hvala. Ja, gospod milijonar, vi prvi. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno.